Gospa Joveva, prehod iz novinarstva v politiko večinoma vodi zgolj v eno smer. Ste si morda v tem oziru kaj vdahnili, takrat, ko so bili znani rezultati? Zaradi tega izključno ne. Jaz sem s tem razčistila, bom rekla, že takrat, ko sem se odločala, a bom kandidirala ali ne. Takrat sem si rekla, ok, to je to, zaključena moja novinarska pot za vedno. In se od takrat naprej potem več niti nisem s tem ukvarjala. Razen tega, da sem poslušala razno razne teorije zarote, neupravičene, ampak to je zdaj mimo. Nekaj ste o tem sicer že povedali pred volilne kampanji, pa vendarle je bilo presenečenje to povabilo strani LMŠ? Ja, zelo veliko. Jaz nisem nikoli, bom rekla, niti nakazala, niti dobila kakršnega koli namiga z druge strani, da bi šla v to, tako da, ko je bilo meni to ponujeno, oziroma jaz rajši rečem temu priložnost, ne ponudba, je bilo zelo nepričakovano. In tisti prvi moment sem si mislila, to mislim, da ne bo šlo, mislim, da to ni zame. Ampak potem, ko se usedeš, pa ko začneš razmišljati, ko ugotavljaš, da v resnici lahko res veliko narediš, ne? Vsaj jaz sama zase to lahko rečem, da ne bom več samo poročevalka s terena, ampak da dejansko soustvarjam določene stvari na tej ravni, pa tudi, kar se faksa tiče, sem imela podlago oziroma jo imam. Pa sem si pa rekla, zakaj pa ne. No. Je pa bilo zelo, zelo veliko presenečenja. Sem rabila par dni, da dojamem tako. Kaj bi se torej želeli narediti, kot ste dejali? Ali pa če drugače vprašam, če bo čez 5 let se tako pogovarjala, ko bo zaključen vaš prvi mandat, s čim se boste takrat pohvalili, s kakšnimi dosežki? Jaz upam, da bo čez 5 let, da bodo ljudje, da ne bodo več gledali na poslanca evropskega kot na nekoga, ki samo vleče ne vem koliko tisoč evrov plače in nič ne naredi za njih. To po mojem, če vprašaš vsakega drugega državljana ali državljanko Slovenije, si pomisli to. Tako da moj cilj bo ta, da bojo čez 5 let šteli rezultati in delo. Konc koncev vseh nas osmih. Jaz si želim, da ko bodo ljudje potegnili črto čez 5 let, da bodo rekli, ok, oni so pa nekaj naredili konkretnega za nas. Zdaj, kaj konkretnega? To bomo pa še videli, vse je odvisno tudi od odborov. Ideje seveda so določene. Ne? Ključna stvar je pa ta, da nekako to sva oba s Klemnom Grošljem si zadala že v kampanji cilj, da približava to evropsko inštitucijo oziroma celotno Evropsko unijo ljudem bolj, predvsem z delom na terenu, takrat, ko bova v Sloveniji, zato da bodo ljudje občutili, da smo tukaj in da smo tam gor zaradi njih in da vse, kar delamo, delamo zaradi ljudi, ne zaradi sebe. Načrtujete dosti aktivnosti po terenu, predvsem v sklopu tistega petka, običajno je bil to petek za evropske poslance, ki so ga namenili za delo na terenu? Ja, petki bodo zagotovo rezervirani za delo na terenu, tudi vikendi, če bo to potrebno, jaz nimam s tem nobenih težav. Zaenkrat, ko sem še sveža, bom rekla, imam velike energije in se mi zdi pomembno, čim več teh prostih dni oziroma tistih dni, ko nisi v Bruslju ali Štrasburu, izkoristiti za delo na terenu, čim več tega. Bi lahko to morda bila celo kakšna mobilna pisarna, ki se bi selila po regijah, recimo vsaj enkrat na leto, da bi bila v posamezni slovenski regiji? Tudi, razmišljamo tudi v to smer, sploh glede na to, da smo v stranki Lista Marjana Šarca začeli ustanavljati lokalne odbore in bi potem lahko prek njih nekako te mobilne pisarne zagotovili oziroma zagotavljali. Tako da to je tudi eden od planov, bomo videli, kako bo šlo naprej. Predsednik LMŠ Marjan Šarec, ki ste ga omenili, je kmalu po izvolitvi povedal, da sta dva mandata zelo velik uspeh, dobrih 15%, pa vendarle to je občutno niže, kot kažejo javnomnenjske raziskave, tudi podpora vladi je občutno višja. Kako gledate na to? Je uspeh ali bi si še želeli več? No, seveda bi si vsak želel več. Jaz ne bi imela nič proti, če bi bili 3 ali 4. Ampak te ankete so zelo nehvaležne. No. Jaz, ko sem videla še takrat, ko nam je, mislim, da prvič, ko je kazalo 4, sem točno vedela, da se bo potem cel čas govoril, padali ste, ker je bilo logično, da bo padlo. Ne. Zdaj, eno je pa državna raven, drugo pa evropska. Ne. Težko se primerja recimo podpora stranki kot taki na državni ravni in stranki kot taki na evropski. Jaz še vedno mislim in sem prepričana, da sta dva evropska poslanca res ogromen uspeh, glede na to, da je šla stranka prvič na evropske volitve in glede na to, da smo šli dejansko z nekim konceptom tudi novih obrazov in politično dokaj neizkušenih obrazov. Tako da to je zelo velik uspeh in nam je lahko v ponos, da smo dobili 2. Mogoče tudi malo iz egoističnih razlogov gledam na to kot uspeh, ker nisem sama tam, bom imela še Klemna zraven.
V kakšnih odborih načrtujete, da bi delovali? Nekaj ste že omenili, da se že, kakšne želje so bi že bile izražene, ne? V bistvu moramo do srede sporočiti svojih par prioritet, no, potem bo pa odvisno od pač pozicioniranja in od pogajanj in od tega seštevanja, kdo bo kje. Jaz si predvsem želim, midva z Klemnom sva se zmenila, da bova nekako, da bo on prevzel te varnostne zunanje, seveda teme, jaz pa bolj te mehke oziroma socialne. Zdaj, glede na to, da sem predstavnica mlajše generacije, to sem vse skozi poudarjala, bi si jaz zelo rada, bi zelo rada sedela v odboru za okolje. Do zdaj, že nekaj časa, no, nismo imeli nobenega slovenskega evroposlanca tam in se mi zdi zelo zanimiv odbor, tudi z vidika konc koncev Slovenije, promocije in z vidika mladih, ker vemo, poznamo te podnebne štrajke in te stvari, tako da se mi zdi zelo aktualna zadeva. Tako da to bom rekla, da je moja prva prioriteta, potem so pa tu še socialne zadeve oziroma zaposlovanje odbor in izobraževanje v okviru Erasmusa, ampak bomo videli, kam bomo prišli. Okolje pa bom rekla tisti ključni cilj, trenutno moj. Pričakujete, da boste imeli kakšno prednost, glede na to, da ste bila prva na listi in da ste zdaj nekako v bistvu potem tudi nekako predstavnica te stranke znotraj širše politične skupine ALDE v Bruslju? Bomo videli. Tudi mogoče bo prednost to, da sva zdaj dva, ker je bil do zdaj samo en predstavnik ALDE-ja. Mogoče se bo tudi to upoštevalo, ampak res ne vem, kako gre to po vrsti, to seštevanje in odštevanje. Tako da bomo videli. Jaz računam na to, da bova midva s Klemnom dobila tist, kar sva si zaželela. Kaj menite, kakšna bo moč te politične skupine v Evropskem parlamentu? Jaz mislim, da je ravno v tem mandatu precej večja, kot je bila do zdaj. Konc koncev je to skupina, ki je pridobila ogromno, sploh v primerjavi z do zdaj, oziroma še vedno največjima dvema, ampak ki nimata več večine, tako da bo zagotovo ALDE odigrala ključno vlogo, poleg, po mojem mnenju, tudi zelenih v pogajanjih, koalicijskih in mislim, da bo to na koncu neka široka, mavrična, bom rekla, koalicija štirih. Kdo pa naj vodi kot predsednik Evropske komisije to koalicijo? Mi podpiramo dosedanjo evropsko komisarko Margrethe Vestager in nekako računamo na to, oziroma to je prioriteta politične skupine ALDE, da bi ona prevzela to funkcijo in jaz mislim, da se je do zdaj že izkazala s svojim komisarskim delom in da bi bila odlična, pogumna in ustrajna predsednica Evropske komisije, konc koncev pa ženske tako še nismo imeli tam, tako da tudi to bi bil en plus. Ampak vendarle v politiki je potrebno sklepati kompromise, dogovore, kakšnega bi pristali, recimo, če ne bi šlo po teh željah glede imenovanja predsednice komisije? To je pa stvar, tako kot ste rekli, stvar kompromisa, pogovorov in dogovarjanj. Zdaj smo šele začeli s temi pogajanji oziroma z oblikovanji pogajalskih skupin, tako da jaz mogoče ne bi prehtevala dogodkov in že vnaprej karkoli predvidevala. Bomo videli, sproti se bo videlo. Imenovanje evropskega komisarja oziroma komisarke iz Slovenije v domeni vlade, sami prihajate iz vladajoče stranke, imate kakšen neposredni vpliv potem na to imenovanje kot izvoljena poslanka evropska? Ne, vsaj do tega trenutka niti nisem občutka dobila ali karkoli, seveda sem oziroma bom seznanjena z določenimi aktivnostmi, ampak tako kot se rekla, to je v domeni vlade oziroma predsednika vlade na koncu, tako da jaz zaupam njegovi presoji in verjamem, da se bojo znali koalicijski partneri med sabo dogovoriti in da ne bo nobenih nepotrebnih napetosti. Kako gledate vendarle na ta proces? Je prav, da se zdaj že omenjajo konkretna imena ali bi bilo bolj smiselno počankati morda, kakšna bo koalicija v Evropskem parlamentu, kakšni resor bi lahko pripadal in potem iskati nekoga, ki bi lahko to prevzel? Če bi se vprašalo mene oziroma če bi jaz imela kakršen koli vpliv, bi rajš počakala, no, da se malo vidi, da se potipa konc koncev tudi na evropski ravni, kdo bo kje sedel in se potem bi veliko lažje tudi odločalo in razmišljalo o imenih. Ne, tako da. Ampak z novinarskega vidika oziroma kot nekoč novinarka pa razumem, da se ta imena vrtijo, ker mi je popolnoma jasno, to se je vedno tako delalo. Kako daleč ste z aktivnostmi sicer na pričetek dela v Bruslju, ekipe se že oblikujejo, sodelavci najožji bodo verjetno eden izmed najpomembnejših faktorjev v vašem mandatu. Ja, zdaj se bo začela sestavljati ekipa. Prejšnji teden moram reči, da niti ni bilo veliko časa, ker v ponedeljek smo bili še malo euforični oziroma tako povolilni, potem sem pa že morala v Bruselj, tako da mi ni bilo praktično cel teden. Sem pa dobila že ta nek občutek, se začela privajati, malo videti, kdo je kje, kdo je kdo. Zdaj se bo pa začela sestavljati ekipa, nisem še sploh se začela s tem ukvarjati, iskreno, ampak ja, treba bo narediti
eno zelo dobro in močno ekipo, ki bo potem zdržala cel mandat in ki bo uspešna. Tako da bomo videli, nisem pa še tako daleč, da bi imela recimo niti enega še. No. Tako da to me zdaj čaka. Tam ste zagotovo morali tesno sodelovati tudi z ostalimi evropskimi poslanci iz Slovenije, ne glede na to, iz katerih strank prihajajo. Spomni se, da ste na našem soočenju v Murski Soboti dejali, da upate, da bo čim manj kreganja in čim več dogovarjanja med evropskimi poslanci. Ampak kako to doseči? Verjetno zgolj to, da bi lahko vse večina teh poslancev bila del neke širše koalicije, kar se tiče Evropskega parlamenta, verjetno zgolj to ne bo dovolj. Ne, ne bo. Jaz mislim, da bi bilo zelo fajn uvesti neke redne briefinge ali redna srečanja. To bi bilo po mojem super, da se ne bi srečevali samo v parlamentu sprot ali pa na letališču. En tak prvi korak se mi zdi zelo pomemben. Mislim, da bo naslednji teden je predsednik vlade in predsednik LMŠ Marjan Šarec povabil vseh 8 novoizvoljenih evroposlancev na eno tako srečanje. Spoznavno konc koncev tudi, da malo si povemo drugemu konc koncev, da dobimo tudi mi nek upogled v prioritete in načrte vlade, tako da se mi zdi to že en tak prvi korak k temu, kar sem že jaz res vsakič povedala do zdaj, da to bo res nujno, no, doseči to sodelovanje in enotnost, ko bo šlo za Slovenijo, in jaz upam, da bo to v tem mandatu bolj možno oziroma, da se bo bolj uresničevalo, kot se je doslej. Kaj pa sodelovanje z državnim zborom? Neka ideja je bilo, da bi evropski poslanci redno poročali na posameznih odborih parlamentarnih, ki se dotikajo zunanje politike oziroma Evropske unije. Kako izvesti to idejo? To se mi zdi zelo fajna ideja, tako da to je tudi mogoče ena od tem za naslednja srečanja, če nas bo vseh 8, ko nas bo vseh 8 sedelo za isto mizo, da bi se potem dogovorili, kako bi to izpeljalo. Glede na to, da je tle med državljani zelo malo tega občutka bližine Evropske unije, je to mogoče ena taka priložnost, ki bi se potem lahko izkoristila točno za to, da se mogoče malo bolj predstavi ljudem, kako vse skupaj deluje in konec koncev tudi, kaj mi počnemo. Ampak vendarle, kot bivša novinarka, se verjetno strinjate s tem, da so praktično vsi mediji tej kampanji namenili precej več pozornosti kot prejšnjim kampanjem pred evropskimi volitvami. Kaj bi lahko bil razlog za to? So to mogoče neke populistične teme, ki bodivo iskreno so bile v ospredju, ali so to migracije, ali to varnost, ali pa dejansko zavedanje državljanov, pa posledično tudi medijev, da pa lahko imajo neposredni vpliv v Bruslju? Jaz mislim, da neka mešanica obojega, bom tako rekla. Zdaj so tudi državljani dobili mogoče malo več vpogleda v to preko Brexita, tudi ne samo preko migracij, ker o Brexitu se je res zelo veliko medijsko govorili in so lahko videli z prve roke, bom tako rekla, kako je, če se neka država odloči tako kot se, je potem cel zaplet in cel kaos. Tako da je tudi ta tema, bom rekla, pripomogla zagotovo k temu in tudi super mi je bila ta tokrat grem volit kampanja. Ne? Jaz mislim, da je to vse pomagalo in konc koncev sicer volilna udeležba je še vedno zelo nizka, ampak višja kot pred 5 leti, tako da jaz upam, da bomo čez 5 let na še višji volilni udeležbi. Prostora za napredek, kar se tiče volilne udeležbe, je še kar predvsej primerjavi z drugimi članicami Evropske unije. Zakaj smo pravzaprav tako Slovenci apatični, anemični, kakorkoli že, ko je govora na splošno o političnem udejstvovanju v obliki oddaje glasa na volitvah? Jaz tukaj moram reči, da se mi zdi soodgovorna tudi dosedanja politika oziroma dosedanji udeleženci v tem, ker očitno niso naredili dovolj. Zdaj, kje konkretno se je zalomilo, ne vem, ampak bo tudi to ena od nalog v naslednjem mandatu. Tako kot sem rekla, čim bolj z delom na terenu, z ne vem, čim večjim izkoristkom družbenih omrežij, konc koncev tam je veliko mladih, ki spremljajo predvsem samo to in bolj graditi na tem in jim dejansko dopovedati, da smo tudi mi eni čist običajni ljudje, ki so odločamo, ampak skupaj z njimi oziroma za njih. Tako da rezerve je še veliko, jaz upam, da se bo to izkoristilo v naslednjem mandatu. Kaj se vam zdi najpomembnejše, da boste storili prve dni, ko boste dejansko prevzeli funkcijo v Bruslju, ko bodo potekala prva zasedanja? Kakšni bodo tisti prvi ključni koraki? Ključni korak zdaj, če govorim kot v imenu, bom rekla, Aldeja, je seveda si zagotoviti čim boljše izhodišče tudi prek vodilnih funkcij, ker bo potem veliko lažje tudi delati in se pogovarjati za vse naslednje naloge in cilje. Jaz resnično upam, da bomo
dosegali dogovor glede koalicije in glede vodilnih ljudi, ki se morajo zamenjati. To sem že rekla, da si ne želim še enega Junkerju podobnega ali Tajaniju podobnega. Tako da to je tista ključna stvar, ki jo bo treba narediti julija po ustanovni seji, potem pa bomo videli naprej. Hvala za ta pogovor. In za kaj? Hvala vam. Hvala. Doktor Brglez, potem, ko so bili znani rezultati volitev, zdaj še tudi uradno, so marsikateri ocenjevalci povedali, da v vašem primeru gre za presenečenje volitev, predvsem ti preferenčni glasovi. Kako ocenjujete takšna mnenja? Do določene mere to drži. Nisem bil tako visoko na sami listi. Na drugi strani so vsi, ki so bili na tej listi socialnih demokratov, zbirali tudi preferenčne glasove, ker se vidi iz tega, da je, mislim, da 86% oddanih glasov za SD bile pravzaprav preferenčnih. In na podlagi tega se je dalo nekako domnevati, da teže pravzaprav lahko nagovoriš vse, še zlasti, ker v zadnjih dveh tednih na nekih soočenjih, ki so televizijsko pokrita oziroma medijsko pokrita, nisem sodeloval, ker so imeli prednost drugi. Čemu potem prepisujete tako veliko število preferenčnih glasov, ki ste jih dobili? Je to verjetno neko priznanje za vaše dosedanje delo? Ja, mislim, da je predvsem gre za priznanje za dosedanje delo, plus gre tudi malo temu pripisati, da sem dejansko šel na teren in poskušal le pokazati, da tekmujem tudi zares v tej bitki. Tako da terensko delo, predvsem pa priznanje za nazaj. Ja. Dva evropska poslanca iz vrste socialnih demokratov sicer nista presenečenje, to so napovedovali večer mnenj vse javnomnenjske raziskave. Kaj pomeni ta prisotnost socialnih demokratov v Evropskem parlamentu? Po eni strani pomeni to, da bomo ustrajali na tem, da se dejansko začnejo zadeve spreminjati. V sedanji konstelaciji to pomeni predvsem navezavo na zelene in na drugi strani tudi malo obrusiti ljudsko stranko, če bo hotela sodelovati oziroma če naj bi mi sodelovali z njo v koaliciji, obrusiti v smislu tega, da pač madžarski kolega Orban ne bo del te velike koalicije, če bo vsaj mojega glasu ni. Kakšno koalicijo menite, da bo uspelo sestaviti v Bruslju? Iskreno upam na to veliko, kar pomeni v bistvu, da imamo normalni del konzervativcev, torej brez Orbana, ljudska stranka, socialisti in demokrati, ALDE, zdaj celoten ali zgolj del, mene bolj zanima tisti del, ki ni neoliberalen, in končno zeleni. Zeleni so neko zagotovilo, da se bodo stvari premikale v smer, v katero se moramo prilagajati spremembam v okolju in pa trajnostnemu razvoju. Bo to ena izmed vaših prioritet med delom v parlamentu? Tudi ena od prioritet. Nekako, ko se je bilo treba vnaprej odločati, za katere odbore bi se pravzaprav potegoval se bom za dva. Kot polnopravni član bom poskušal priti v socialni oziroma nezaposlenost in socialo. Socialne zadeve in na drugi strani okolje, javno zdravje in pa varnost hrane. Ste pa med kampanjo izpostavljali tudi zauzemanje za vladavino prava. Ja, verjetno ste pri tem ciljali na upoštevanje arbitražne odločitve. Bi morala, ne sem to. Ampak tudi, recimo, če se osredotočimo na to, bi tukaj moral Evropski parlament, Evropska komisija bi morala odločne povedati, da je potrebno to odločitev upoštevati, predvsem Hrvaški? Predvsem v samem postopku, za sam postopek, ki je bil sprožen strani Slovenije proti Hrvaški, je bila možnost, da ga prevzame komisija. To možnost je imela, glede na mnenje svoje pravne službe, bi pravzaprav to morala narediti in ni še želela, ker je pač delovala bolj politično kot pravzaprav strokovno. V primerjavi tudi z prejšnjimi komisijami, ko jih poznamo, upam, da naslednja komisija bo bolj se ukvarjala z tistim, kar naj bi se znotraj Evrope, torej malo bolj profesionalno in manj iskanje zgolj političnega ravnotežja. Kdo naj po vašem mnenju kot predsednik vodi Evropsko komisijo? Ja, normalno, da rečem Timmermans. Ampak kako realna je ta opcija? V upoštevanju vseh teh dogovorov dejali ste štirih političnih skupin, ja, ki bi lahko pristala koalicija. Je del tistega paketa ljudi, na katere se pravzaprav tudi predsedniki
vlad in držav gledajo v tem trenutku znotraj Evropskega sveta, tako da bomo videli, kako bo s to zadevo. Pač važnost je tako to tistega, ki se predlaga in važni je parlament, ki to zadevo potrdi. Preprosto mora biti dogovor obeh. Koga vidite v vlogi Evropskega komisarja Slovenije? Mislim, da je pametneje v tem trenutku najprej razmišljati o tem, kakšna koalicija se bo oblikovala, potem videti, kdo bo predsednik oziroma predsednica Evropske komisije in šele v tretjem koraku pride pravzaprav naša odločitev o tem. Tudi pomembno je, ali lahko pošljemo eno osebo ali oziroma eno ali dve osebi. Glede na stanje v koaliciji, ki je vseeno koalicija 5+1, na vladi pa samo 5, v tem trenutku noben nima dovolj glasov, da bi lahko sam imenoval komisarja ali komisarko. Torej pričakujete predloga dveh kandidatov? Mislim, da skoraj da bo zelo težko iti ali pa težko si predstavljam, kako bomo prišli do večine na vladi, brez tega, da bi bila vsaj dva v igri, kjer se jih potem nekako vzajemno potrdi. To je en del zgodbe. Drugi del zgodbe, ki je še bolj neugodni, je pa, da ta človek oziroma tisti, ki jih bo vlada imenovala, morajo iti tudi na hearing v sam parlament, ki o tem odloča. To je odbor za zadeve Evropske unije. To je novost, ki je bila sprejeta tudi zaradi fijaska pri prejšnjem imenovanju komisarke. Tam si pa še težje predstavljam, kako se bo ta zadeva preprosto razpletla. Velika verjetnost je, da bo pač o tem odločala ali pa pozitivno mnenje imela zgolj vlada, ne pa tudi parlament. Sami sebe vidite morda tudi v tej vlogi ali pa recimo? Ne, pravkar sem bil izvoljen, sploh ne razmišljam o teh zadevah. Vaše ime nam je namreč prišlo na vhod tudi med pogovori. Niti podrazno ne razmišljam o teh zadevah. Tanja Fajon bi podprli verjetno? Da. Kakšne prednosti menite, da bi lahko ona za Slovenijo prinesla, če bi prevzela vlogo Evropske komisarke? Moramo še eno stvar narediti, preden karkoli rečemo slovenskem komisarju, treba ga je vezati na določen portfolio. Torej, bistvo odvisno, katero področje nekako zavzame in mislim, da so zunanje politične teme, tudi teme povezane s človekovimi pravicami, lahko takšne, ki bi bila zanimive. Zdaj pa, če bomo pa rekli, da mora oseba biti pa neodvisna od tega, s čem se ukvarja, bomo pa mogoče postavili v slabši ali pa deprivilegiran položaj primerjavi z drugimi komisarji, ker mislim, da je ta sporedni premislek pri drugih resnejših državah vedno narejen. Glede na to, da je vaše strokovno področje, da so to mednarodni odnosi, pa če govorimo o zunanji politiki Evropske unije, verjetno niste zadovoljni s pozicijo Evropske unije v globalni politiki, če bi jo lahko postavili v bok ZDA, Kitajski, Rusiji na vse zadnje? Ne, mislim, da se še premalokrat sliši glas v imenu obstoječega mednarodnega prava, ki ga je treba varovati in to je enakovredno pred napadi z vseh teh treh strani, ker dejansko se tam dogaja. Ni to zgolj izpodkopavanje tudi Evropske unije, ampak je tudi izkopavanje mednarodno pravnega reda, kar je apsolutno nefunkcionalno in seveda tisti, ki lahko več naredi glede tega in ima lahko večjo težo, je ravno takrat, ko stopimo skupaj v okviru Evropske unije. Mnogokrat je bilo v tej predvolilni kampanji izpostavljeno preslabo sodelovanje med prejšnjimi evropskimi poslanci. Kako si zamišljate to sodelovanje zdaj v tem novem mandatu? Na tako drugačen način, kot ste dejali, bi lahko vsi poslanci nekako pristali v isti koaliciji, ne? Širši. Ja, po ene strani bi lahko pristali v isti koaliciji, to je en del zgodbe, kar je lahko pozitivno. Drugi del, ki je pa še mogoče bolj važen, ker so tam vseeno važne politične preference in delo je organizirano tudi okoli tega, tudi odbori so prej, potem so poslanske skupine, ki se v stališčih odločajo za samo plenarko, kar pomeni, da je to zelo pomembna zadeva. Ne? Neformalno sodelovanje je vedno možno. Neformalno sodelovanje, ki pa za to, da lahko nemoteno poteka, potrebuje tudi vsaj, da bom rekel, neke vrste podporo tudi izvršne veje oblasti v smislu nekih zabeležk za posamezne tematike, s katerimi se pravzaprav ukvarjamo,
tako da se lažje skoordiniramo. Ne pravim, da je treba pristati, pa da bojo poslanci pristajali na tisto, kar trdi vlada, ampak da v bistvu lažje vidimo, da ne pridemo v popolno konfrontacijo direktno, ker to načeloma ni dobro. Potem pa odvisno od tega, kako je možno to znotraj vsake posamezne poslanske skupine zagovarjati. Ne. To je pa naloga tistega poslanca, ki je iz te skupine. Na kak konkreten način bi si predstavljali to večje seznanjanje oziroma povezovanje Bruslja in Ljubljane na parlamentarni ravni? V bistvu predvsem, jaz mislim, da je treba na obeh ravneh. Tudi ta koalicija bo od zdaj naprej v marsičem odvisna od tega, bo znala v bistvu se usklajevati ali ne. Torej, sestanek del tega so lahko tudi evropske teme in na drugi strani v samem, bom rekel, Bruslju ali pa Štrasburu. Neko normalno sodelovanje in v bistvu občasni sestanki, ki omogočajo izmenjavo mnenj in s tem tudi usklajevanje. Evropske volitve so prav zaradi vas neposredno vplivale tudi na sestavo državnega zbora. SD z enim poslancem manj, SMC z enim poslancem več. Lahko to pomeni neko bistveno razliko, glede na to, da sta obi stranki del koalicije? Ne, mislim, da nobene bistvene razlike ne more biti. Zadeva je komplicirana prej in zdaj. Tako da ni tukaj bistvene spremembe. Dejstvo pa je seveda, da bo mogoče malo manj, ali pa mogoče se bo glede nekaterih vprašanj, upam, da so te volitve pripeljali do tega, lažje usklajevati še zlasti tudi s tistimi strankami, ki niso bile tako uspešne na teh volitvah. V enem iz prejšnjih odgovorov ste že omenili madžarskega premierja Viktora Orbana. Glede na to, da smo pomurska televizija, kako sami gledate na precej intenzivne odnose madžarske vlade, madžarske države z obmejnim prostorom, z madžarsko skupnostjo v Prekmurju? Takrat, ko sem bil predsednik državnega zbora, sem razvil zelo dobre odnose z njihovim premijejem oziroma z njihovim predsednikom parlamenta. Ampak samo v eni stvari so se strinjali, da je treba pomagati obema manjšinama na obeh straneh. In druga stvar, o kateri smo se strinjali na načelni ravni, pa očitno se te zadeve ne izvaja na ta način, da je treba pomagati celotni regiji, v najširšem pomenu besede, ker v nasprotnem primeru nastanejo dodatne tenzije, ki niso dobre. Mislim, da se Madžarska do tega območja obnaša tako, kot se do vseh drugih območij izven svojih meja in povsem nepotrebno, zaradi tega, ker so zadeve, vse, kar se formalnosti tiče, pri nas daleč najboljše urejene. In bi lahko bil to zgled dobrega sodelovanja. Te stvari gredo preko tizga in vsaj v življenju ne omogočajo tako spoštovanje nacionalnih manjšin, kot bi si ga želeli. Bi moral Evropski parlament, Evropska komisija kaj posredovati v primeru takšnih vmešavanj? Tukaj pa je najprej primarna naloga same države, da to naredi in da to zna narediti na ustrezen način, kar običajno ni natakle, kar se zdaj le pogovarjamo, ampak da so pač ustrezni ukrepi na izvršni veji oblasti sprejeti zaradi tega, da se dobe ne počuti v deprivilegiranem položaju. Pa recimo, da se bova midva tudi čez 5 let pogovarjala, ko bo vaš mandat zaključen v Evropskem parlamentu, s katerimi dosežki bi bili veseli, če bi se lahko takrat pohvalili? Ja, zdaj, glede na to, da sem prej rekel, da bom pač deloval na tem področju sociale, bi bil vesel, da bi ta načela, ki jih imamo v tem socialnem stebru, da jih pretvorimo v pravice in da najdemo tiste minimalne standarde, ki morajo biti spoštovani vse posod po Evropi, zato da ne bomo tekmovali v zniževanje socialnih pravic, ker to res ne more biti pravo načelo tekmovanja oziroma konkurenčnosti. V aktivnostih, ki smo jih tudi v naših medijih izvajali pred volitvami, so predvsem mladi izpostavljali, da jim zelo veliko pomenijo konkretno prakse oziroma pripravništva, ki jih lahko zagotavljajo evropski poslanci. Pa me konkretno zanima, kako boste izbirali te mlade, ki bodo lahko prišli k vam v Bruselj? Tudi morda boste se kaj ozirali glede na njihovo politično usmerjenost? Politična usmerjenost me ne bo zanimala. Zanimalo predvsem znanje in to, da je pač določeno število mladih ljudi možno usposobiti. Mi imamo vedno problem z kritično maso. Dokler ni kritične mase ljudi, ki bi poznali določeno zadevo, tudi ne more biti nekih prebojev kreativnih. In tako da predvsem bo v bistvu, to bo glavni kriterij v bistvu,
znanje, strokovnost in omogočanje tovrstne priložnosti. Se moram pa še marsikaj odločiti od tega, koliko lahko takšno stažiranje pravzaprav traja, v smislu za vsakega posameznika, koliko bo pravzaprav tega. Tle me čaka še kar nekaj logističnih premislekov predtem, preden dejansko to omogočim. Želim si pa, da bi to pravzaprav peljal. Kaj pa glede tiste stalne ekipe, ki vas bo spremljala tako v Bruslju, podpirala tudi v Ljubljani, nameravate poseči po kakšnih že izkušenih znanih obrazih ali pa nova ekipa, nova sveža kri? Povsem nova ne. Ampak po drugi strani pa se mogoče do sedaj niso toliko ukvarjali z evropskimi zadevami. Z vsakim uspešnim politikom je tudi dobra ekipa. Predvsem pet, ki so nekako bili vse preteklosti rezervirani za evropske poslance, da so lahko opravili delo v domači državi na terenu. Ti programi so več namen potekali v lastni organizaciji, posameznih pisarn evropskih poslancev. Pa me vendarle konkretno zanima, bi se vam zdela dobra ideja, da bi recimo se vzpostavil nek sistem mobilnih poslanskih pisarn, v kateri bi lahko recimo enkrat na leto, vi kot evropski poslanec, gostovali v vsaki regiji vsaj enkrat na leto? Ne, ničesar nimam proti nečemu takemu. Dejstvo je, da je treba delo upravljati v tistem času, ko je poslanec v Bruslju in zato to, ta pisarna pravzaprav v osnovi služi in hkrati z organizacijo tistega dela, ki se ga upravlja v Sloveniji in tist del mora biti fiksen. Potem, ko premikanje po državi ni noben problem, bi lahko podprl oziroma vidim pluse nečesa takšnega. Še zlasti, če si potem na podlagi tega pokriješ tudi tisti del ozemlja, ki ga drugače ne bi tako preprosto po politični liniji pokril. Kaj menite, da boš prvi izziv, ko boste prevzeli funkcijo v Bruslju? Prvi izziv bo najprej potrjevanje, dajmo reči, koalicijsko usklajevanje kot tako in potem imenovanje predsednika komisije. Iskreno upam, da bo se to že zgodilo v juliju, da bo te zadeve možne. Potem me pa čakajo nekateri izzivi, ki so vezani na mogoče zaplete z dosedanjimi imenovanji vsaj enega od njih. Doktor Brglez, najlepša hvala za pogovor. Hvala vam.